želim sam povedati, včeraj sem bil z Marijotom Gavranovićem, moje ime je Nedžad Lović. Mojo veliko pričo v Štrasburgu na Evropskem sodišču, kjer želim dokazati. Probu sem tudi v Sloveniji, pa mi ni ratal, pa niti v Bosni, ker so me saboterali, pa vsad zaprali pravne poti in vse e-maili, vse e-maile, ki sem jih pošiljil za pravno pot in tako naprej. In vse, kar sem se boril, hodil na policijske postaje, niso mi hoteli dati preiskave, obljubljali, da bojo delali, pa niso delali in tako naprej. V glavnom, včeraj sem bil z Marijo Gavranovićem, ki mi je velika priča. Človek me kliče, kličeva se že ene 20 dni, posodil sem mu 240 evrov in človek me je klical, da mi pove, da je začel delati in da mi bo vrnil v roku prve plače, ampak me ni mogel dobiti, ker so nam prestregali klice in SMS-e. On ni dobil mojih SMS-ov, niti klicev, niti jaz njegovih. In sva primerjala včeraj in je dejansko vse res. Hotel so naju, zato ker mi je velika priča, ker sem ga tudi napisal v Štrasburg, hotel so naju, da narazen zaradi teh 240 evrov, da bi izkoristili, tako delajo satanistično, masonsko, mosadovsko, CIA sistem in tako naprej. To počne tudi SOVA, antiteroristična CTO, specialna enota in oni v glavnom, NPU, ki so pod FBI-om, to so vse njihove metode, najbolj podle, najbolj nizkotne metode na svetu. To reve počnejo na ta način. In tako naprej v glavnom, hotel so, da odmaknejo pričo od mene Marija Gavranovića, na ta način, da nam zaprejo klice in odnose, mene bi vmes ubil, kar so tudi že naredili in pripravljali teren in že brisali moje e-maile v telefonu in zablokirali Facebook in tako naprej. Da bi potem lahko počistil za sabo in mene ubil, ali pa da bi njega odmaknil kot pričo od mene za unamen, kater že zdaj delajo, ker so lahko na prostosti in zakrivajo primer, delajo na tem, da uničujejo dokaze, vsakodnevno tehnične, pravne in vse druge, ki so jih do zdaj zajebali. Ampak jih jaz držim še zmer z original papiri v rokam, v svojih rokah in kopijam in tako naprej, kar so tudi poskušali in mi tudi ukradli šesti list izvirnika PR 566 2017 na bezigradski postaji nekje okrog novembra 2017. Maša Almaruša, policijska kriminalistka, kratke lase je imela takrat, ona me je tudi že prej iskala pri Mariju Gavranoviću doma. Čeprav so bila že enkrat na sodišču prej, so kar vedeli, pa komu me iskati, tako da so nas zasledovali in gledali, kdo se drug skrb, čeprav ne delam nobenega kaznivega dejanja, so nas zasledovali in gledali, kar je izkoriščanje službenih položajev in vsega v sklopu tega v namen ubijanja ljudi in mentalnega spreminjanja. In tukaj zraven je tudi Aleš Sedar z PP Bežigrad, ker vse točno ve, ker mi je po nareku ponujil še mentalno spreminjanje, da bi rešil spride iskati čist zdravega, normalnega, prišel s pričo na policijsko postavo Bežigrad Marijom Gavranovićem, prijavljati, kako mi srčne zastoje pokajo. On te pa hoče še narez budalo, pa te zapret v norišnico. Tako da vsi sodelujejo v temu in lažejo en za druzga in skrivajo v more, katere dela antiteroristična specialna SOVA, vojska. Že 28 let policija jih policija pa tudi sodeluje v teh dejanjih in zakriva in prireja v ta namen ubijanja in tako naprej. Se brez udelka za umore bi težko tole spelal, kar že delajo 28 let. Je pa gora umorov in gora ljudi po Facebooku, ki govorijo o tem in iščejo resnico za svoje za svojce mrtve, ki so od istih psihopatov. Hvala.